Pa kaže? La, la, la. Evo, to je melodija našega čist, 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 noga. Vido. Nove polke. Pa vidu spod. La, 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 la. Ne, dej. Da se mimo. Jaz se zastopam. La, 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 la. Evo, zdaj ste slišali en delček naše čisto nove pesmi, ki prihaja v septembru. Že čist hmal, a ne? Čist, ja. Mogoče že drug teden. Ja. Mogoče tudi ne, ampak mogoče pa. Mogoče pa petek, soboto ali pa nedelo. In v bistvu pride pesem in video spot ven istočasno. Tako da spremljajte nas in boste vse videli in zvedeli. Čau! Ja, čau.